Ciao, evo te na fašiste, po nekom Zakaj ste danes tukaj? Zato sem demokrat. Glejte, ker Janša ta Janšo podpiram. Ker mislim, da je sposoben in ker mislim, da on ni okradil države. Kdo pa nam je potem okradil državo? Glejte, samo da zaključim, ne, prejšnji stavek, rekel bi takole, ne. On je praktično, zdaj se znašel na njegovom otrokom, da je bolan, pa ne vem na kom. To se mi zdi skrajno podlo in ne vem, nimam besed. Nimam besed, lahko je rušiti, pa težko bo kaj narediti, pa kdorkoli bo že premijen. Potem so novinari krivi za to situacijo? Ne, sploh ne, novinari niso krivi, ampak kaj vem, meni so na račun prejšnjega sistema dobro živeli in še zdaj hočejo, ne. To bi jaz rekel. Nikakor pa novinari. Novinari objektivno poročati. Zakaj ste danes tukaj? Zato, ker sem Slovenka, ker v srcu dobro mislim, ker je tukaj lepo in če se pogledam, če se ozrete potem na našem trgu slovenske zastave. Torej, ta današnji zbor za Republiko, da imate kot nek kulturni dogodek ali kot nek politični dogodek, ki ima mogoče možnost za Slovenijo reši, je sploh Slovenija v krizi? Jemljem ga kot kulturni dogodek, absolutno ne kot političen. Lepo mi je tukaj, trudimo se vsak po svojih močeh, da nam bo še boljše. Kaj pa tisti, ki pridejo čez 3 ure za nami? Jaz tako pravim, če bojo mirni, tako kot smo mi, tudi oni v srcu dobro mislijo. Jaz sem prepričana, da je tudi med njimi veliko takih, ki mislijo podobno kakor mi. In ne vem, zakaj se razdružujemo, ko bi se lahko združevali. In želim, da tudi oni preživijo lep kulturni praznik. Odlično. S kje pa ste danes prišli? Čvartno priliti. Vse vam bom povedal. Sprejetjem zakona o slavi banki in pa problem neučinkovitega vodenja državnih podjetij z zakonom o slovenskem državnem holdingu. Zbor zavrača, vse vsaj zavrača tako obraz s politiko poveznih tajkunov, kot tudi grški scenarij. Vse to vodi v izgubo nepridobljene samostojnosti in suverenosti slovenskega naroda. Izredno tudi zavračamo vse oblike nasilja, tako verbalnega, kot psihičnega in fizičnega nasilja. In vse oblike ustrahovanja ljudi. Današnji shod naj bo zato kulturni dogodek. Pa je naša država res tako tako skorumpirana, kot pravijo. Dosti. Ampak le mislim, da je še dovoljšna masa poštenjakov. Kdo je kriv za to situacijo v Sloveniji? Komunisti. Komunisti. Stare, zdrave sile, kot se temu reče. S kje ste pa prišli danes? Prosim? S kje ste prišli? Le z Ljubljane. Hvala lepa. Prosim. Mislim, ker verjamemo v republiko, kakršno smo si zamislili in želeli pred 20 leti in so jo na vse načine obračali in danes je res v krizi. Pa ker verjamem, da je Janez Janša zelo pošten. Potem, ker sem mu podstavil. No.
potem verjamete, da je v zboru za Republiko rešitev za Slovenijo? En del tega je, ne, nekje je treba začeti, oziroma vsaj postaviti se, da, da smo tudi drugače misleči. Tako ne rečem. Ne kontinuiteta, ki je delovala skozi 20 let in v bistvu ni bila demokratična. Kdo pa je ta kontinuiteta? Ja, no, pa bom povedala, Kučan. In naprej. Skaj pa ste prišli danes? Iz Ljubljane sem. Okay. Za nas, za Slovenije. Ker drugače ne bom kamor prišli. Vidite v zboru za Republiko rešitev? Ne, ena izmed možnosti iz poti, ne, ker te, ki danes tele, ne vem kaj, prihočejo nekje na novo vlado. Ne, ne vem kako. Ne, ali bo anarhija, ali pa konc Slovenije. To želi dokazati, da lahko dobra misel najde smisel vseh dejanj, ter da so ponos, modrost in upanje tisto, kar nas je danes pripeljalo na kongresni trg. Nacionalsocialistični pravosrečniki so v 30-ih letih prejšnjega stoletja zvonili na domovih znanih judovskih družin v Berlinu in jih pozivali k odhodu. Če niso šli, so potem kurili njihove lutke in zažigali smetnjake pred njihovimi hišami. Naslednji so prišli po njih in jih odvekli v koncentracijska taborišča in plinske celice. Holokaust se je začel z grožnjami pred stanovanji mirnih državljanov. Že na samem začetku druge svetovne vojne pri nas je komunistična partija preko Osvobodilne fronte sprejela odlok, po katerem se vsak odpor proti okupatorju izven Osvobodilne fronte kaznuje smrt. Podobnost ni samo slučajna. Da sem to prišel pogledat, ne vem, zanima me, kaj se te tipi grejo. Zbor za Republiko ali tisti, ki so nam ukradili državo? Ne, ne, teli kurci. Pač, podpora! Podpora narodu. Mi smo za druge sot, ampak zdaj slučajno smo tle prišli, ker gremo k Prešernu, tudi zdravljica. Pa smo se tle, da slišimo, kaj reči te, ne. Ampak mi smo za druge. Za druge. Za druge, torej ne verjamete, da je v zboru za Republiko rešitev za državo. Mir, poslušajte. Tisti denar, ki je toliko pokraden, se ne vrne nazaj. Samo to. Pa Slovenija ne bo imela krize, ne bojo ljudje brez službe, brez dela, kar tu najbolj buri ljudi, to najbolj buri ljudi. Torej so krivi tako levi in desni politiki. Ma vsi. Treba, da bi enotno delali in enotno. Samo to je preveče pohlepo. A kot rečeno, rušiti je lahko, graditi pa mnogo teže. Kam bomo prišli, če spremimo to tezo istomišlja kot legitimno? Pristajanje na to tezo pomeni sumrak civilizacije in zanikanje vsega, za kar smo se borili v času slovenske pomladi. To, kar nam s tem ponujejo, je čisti levi fašizem. Zato je v uspešnem sprejetju in uveljavitvi dveh ključnih zakonov izbruhnil takšen besen odpor in govorica sovraštva, kakršne vse od svinčenih 70-ih let prejšnjega stoletja pri nas pravzaprav nismo več slišali. Ko smo pred letom mi sestavljali vlado, ki je bila po logiki časa sama po sebi proti krizni, je presenetila vztrajno ponavljanje propagandnega stroja, češ vlada mora reševati krizo, vse drugo pa ni njena stvar. Je oziroma ne bila ideologija, vse drugo ne bi bila ideologija. Predsednik stranke, ki je razbila koalicijo, je bil pri takšnem zatrjevanju še posebej glas. Danes je jasen, zakaj. Potem, ko so porušeni Pahorjevo in niso uspeli sestaviti svoje vlade, so bila pričakovanja stricev in tranzicijske levice nasploh, da mi ukrotimo krizo, ne da bi ob tem presekali kanale, preko katerih iz državnega premoženja bank in podjetij odtekajo milijoni za vzdrževanje para države. Da ukrotimo krizo, brez da bi odpravili privilegije in monopole. Alkom mora ostati, so rekli, kjer ne bi bila to stroka, banke bi še kar naprej dokapitalizirali, denar za to pa seveda pobrali ljudem preko višjih davkov.
Vzpoloženi govorici so temu dejali, da se koalicija in vlada ne bi smela ukvarjati z ideologijo. Mi naj bi bili torej nekakšni koristni bedaki. Za našo lepo Slovenijo, da jo bomo ohranili, ker mi umiramo, stari, za našo mladino se gre. Da nam ne bojo vse komunisti pokradili, kar so nam že. To. Torej misliš, da je v zboru za republiko rešitev za našo državo? To je edina rešitev. Edina rešitev je Janša in nihče drug. S kje ste pa prišli danes? Iz Celja. Iz Celja smo prišli, da podpremo našega Janša. Že od 90. leta naprej ga podpiramo. Ker to je edini vodja in pravilni vodja za našo lepo domovino. Domoljubi, ker smo zavedni. Ker znamo živeti. Lep pozdrav iz študentske televizije Iskra. Me zanima, zakaj ste danes tukaj? Jaz ne jih pripeljal. A vi ste avtobusni prevoznik? Pa vas dobro plačajo? Ne plačajo. Zakaj jih niste kar pustili nekje na sredini? Smo se zmenili, da je tako. Hvala lepa. S kje pa ste pripeljali danes? Borovnica Vrhnika.